Pred nama je 10. skupna vrtnarska sezona, druga na tej lokaciji. Ja, pa še enih 60 jih bo. In tako kot pri vsakem sprehodu čez vrt, smo pogledali, kaj vse raste na zelenjavnih gredah in sicer sedaj, ko smo v začetku aprila. Pa tudi malo širše bomo pogledali, kako je stanje na kmetiji. Še posebej najnovejša novost, to je mali sadovnjak. Je pa res, da je začetek vrtnarske sezone letos v večini padel na robja, ker mene še vedno večino časa potrebuje najino dete, zato bo Robi tisti, ki vas bo danes popeljal čez tale ogled na vrtu in širše. Uživajte! Prva greda, ki smo gledali, je po večini prazna. Na njej je rastel brstični ohrovt pa listnati ohrovt in tri lepe primerke listnatega ohrovta bomo pustili, zato da naredijo cvet in bomo pobrali tudi seme lastno. Na tem sprednjem delu pa je posejana rukola, dve vrsti, divja pa navadna in par sadik špinače presajenih. Na desni strani moji je pa malo bolj zgodi presajena špinača kot ponavadi. Posejena je bila že nekje konec februarja, tako da prve pridelke lahko že pobiramo, tako da objamemo celo rastlino, pa odrežemo z nožekom celoten šopek. Zraven je pa greda, ki je po mojem pojmu najbolj polna, ker vse tukaj je bilo direktno sejano na gredo. Pred mano je bob, ki bo kmalu že tudi rabil oporo, redkvica v dveh vrstih bolj na gosto sejana in potem pa korenje pa redkvica skupaj. Redkvica je malo prej sklila kot korenje, tako da je taka nek parkirni posevek in se sproti pobira, da bo korenje imelo prostor, da se razvije lep koren. Korenje in redkvica sta bila sejana tudi nekje konec februarja, pod kartonom pokrita potem in za 14 dni karton je ostal gor, zato da je ohranjal vlažnost. Po 14 dneh pa karton šel stran in preko koprena. Vse takole na strani vidimo, da so koprene, ker vse zasaditve so ves čas pokrite s kopreno, da tale hladen veter pa hladne noči čim bolj omilimo, pa jim omogoč pa malo bolj toplo okolje. Tule naslednja greda pa je zelo lepa pisana solata. Tri sorte imamo. Zgoraj so tiste, ki potrgujemo listje in to je Lolo Bionda in pa Lolo Rosa. Prepoznamo jih pač po barvah rdeči in pa klasični zeleni. Je pa še par sadik majske kraljice. Ta bo pa naredila glavo, tako da par sadik pol, da bo nekje konec maja, pa v začetku junija, tista mehka, glavna ta solata. Tale povišana greda, to smo že tudi videli, tisti, ki ste že gledali kak sprehod, je pa pastinak. Pastinak zraste kar konkretno globje, kot je pa tale najen okvir dvigenih gred in zato ima tole malo povišanco, vse iz komposta tudi. Ni šel skliv, bil pa sejan nekje 10 dni nazaj. Česen je bil posejen že lansko jesen, v začetku novembra, v pet vrst in zelo lepo raste. Vidimo pa tako, da ima malo povešene liste. To pa zaradi tega, ker je in insektna mreža in koprena preko njega, da se malo zaščitimo pred česnovo in pa mogoče tudi čebulno muho, ker v teh koncih kar rade letajo. Če bi pa muhe prišle noter, bi pa kar konkretno lahko uničile sam pridelek. Če par tednov ne bo takole, pa bo pa preko lokov prišla samo insektna mreža, da nekje do sredine maja ščitimo sam ta naš česen. In še zadnja greda v zgornji vrsti je pa glih danes presajeno zgodnje zelje, dve sorti kolerabic, pa tri sadike glavno tega ohrovta in pa še blitva je ostala pa petršilj. Malo bolj miks je na celi gredi, kar pa se takoj vidi, so pa tele taki okvirčki okoli posameznih kapusnic. To pa zato, ker je to zaščita pred kapusovo muho, ki odlega jajčica in z jajčica razvijajo ličinke tik ob steblu. In tako preprečimo, da bi iz te ličinke se razvile in pojedle samo korenino naših sadik. Zdaj, prejšnja leta smo to delali iz kartončkov, letos prvič iz tele agrofolije, ki prepušča vodo. Bomo videli, moramo malo potestirati, kako se bo vneslo, ampak zaenkrat kaže zelo v redu. Trajno je in lahko tudi druga leta pa naprej uporabljamo. Greda, še ena kapusnic, pa vidimo okoli
isto tole zaščita. Tudi danes presajen brokoli pa cvetača. Tudi tukaj je že prek tunel in vrtna kuprena, da je čim večja zaščita pred vetrom in pred hladnimi nočmi, pa tudi pred letečimi škodljivci. Ziher je ziher pri kapusnicah. Tule je primerjalna zasaditev čebule. Več je tele čebule iz semena. Iz semena si vsejemo v sadilne enote in zgojimo sadike, ki izgledajo zelo podobno poru v tej fazi. Ampak zelo hitro bojo tele čebulčki nadoknadili tiste iz čebulčka, klasično, ko se sadijo. In sorta je belokranjka obeh, tako da bomo videli, koliko bo pridelka več in kako se bo obnašal, ponavadi pač imamo mi do precej raj to iz semena. Kreda pred mano je por. Por poletni dveh sort, predvsem zelo zanimiv je Bulgarian Giant. Ta raste skoraj do jeseni in naredi res tako dolgo belo steblo in pa ena klasična poletna sorta, pora Colaures. Del pred mano, nekje 3 kvadratne metre, pa je pripravljen za bolj zgodno setev nizkega fižola za stročje. Tale setev špinače je zelo zanimiva, nam so bile prvič odkrite vse koprene, da prav vidimo, kaj se spodaj dogaja. Ni ono, da bi kar kukali vsak dan, pa je ali ni. In me je presenetilo to, da je zelo slaba kalivost tukaj. Ne vem vzroka, ker seme isto, čas setve isti kot na dveh gredah, ki bomo spoznali kasneje, kompost isti, načeloma vsi pogoji so enaki, tako da mogoče se bo razlog, zakaj je tako pokazal kasneje v sezoni. Je pa to en tak prvi neuspeh, ampak nič kaj tak kritičnega, ker špinače imamo več kot dovolj. Tale greda pred mano zgleda prazna, kot da ni nič, ampak 4 dni nazaj je bil noter posajen krompir. Že nakaljen, zelo plitko posajen v jarke, zato da bo čim prej prišel čez, da se bo čim prej razvijal nadzemni del in da bomo lahko že mogoče konec maja pobirali prve pridelke mladega kifeljčarja. Tukaj v 4 vrstah pa je posejana rdeča pesa, tudi pred 4 dnevi. Zelo zanimivo je, da se pesa ponovadi tudi lahko iz sadik zgoji, ampak mi smo kar pristaša direktne setve, še posebej, ker je precej večja površina. In ta je super fina za vse te spomladanske solate, viška se pa pol spravi za ozimnico. Tule še ena greda krompirja kifeljčarja in naprej še ena greda čebule belokranjke. Iz semena, ki jih zdaj vidimo kot sadike, pa tudi čebulčka, ki je že noter v tleh. Greda graha je pa lep primer tega, kaj pomeni zgodnje okopavanje vseh gred, če so zasrte ali s kompostom ali pa klasika, da je zemlja gola. Vse te grede, ki smo videli do zdaj, so bile okopane vsaj ene 2-3 že v februarju, pred setvami in pred presajanjem sadik. Grah je bil pa tudi zgodi že posejan in samo enkrat okopan. In vidi se v takih nekih zametkih, da je skrila tudi zraven zelo plevel. Tako da grah bo treba tudi danes kar konkretno oplet, da se ta plevel ustavi in pa že vse vitice ima za oprijem, torej rabi tudi oporo. V naslednjih dneh mu treba res postaviti oporo z horizontalno mrežo na količkih na vseh vogalih. Zadnje 3 zelenjavne grede, ena zelo lepa primerjava se tu odvija. In sicer levo in desno je špinača sejana po predvidenem datumu, isto kot tista, ki smo videli, da je nek neuspeh, ampak tukaj je kalila zelo uspešno. Je pa ta razlika, da špinača na moje desno je bila pokrita ves čas kopreno, direktno preko rastlin, ta leva pa ne. In tukaj lahko opazimo razliko v rasti, kaj pomeni koprena, ki ustvari zaščito pred vetrom in dodatno toploto spodi, ko po njej sije sonce. In zato večino gred, ki smo videli, zelo so odkrite, ni koprene česa, ampak ko končamo mi tole predstavitev, bo prvo, kar bo, vse gre nazaj pokrit, tudi čez loke in direktno čez rastline. Greda za mano, ki pa je prazna, to je pa še edina prazna zelenjavna greda, na njej pa bo rastla paprika.
Tule na levo sta dve čudoviti gredi jagod. Lani smo jih presadili proti koncu poletja. In v upanju na malo bolj zgoden pridelek smo tudi jagode pokrili s kopreno. In zelo lepo so pognale vse jagode, lepi listi, odpirati so se začeli tudi prvi cvetovi. Ampak par dni nazaj, ko je bilo -2, mogoče celo -3 tukile, so cvetovi oziroma zametki plodov utrpeli že kar hudo škodo, tako da vidimo, da so počrneli. Z tega ne bo nič, pač bojo mogli se odpreti novi cvetovi in bo malo kasnejši pridelek. Tudi eno gredo šparglov za jagodami smo pokrili s kopreno, spet v upanju na bolj zgodni pridelek in nekaj jih je že prodrlo čez zemljo in čez kompostno zastirko, pa vidimo, kaj mraz naredi. Kar ovenejo tam, kjer jih mraz poškoduje. Pred mano je ena taka dolga greda, kjer je so ponavadi vedno rastle buče, ker pa ko smo vrt se zamenjali, smo se prestavili iz nove lokacije na to, je zdaj usmerjeno samega vrta se tudi zasukala. Tukaj je sever, tam je pa jug. In ko smo lani tule posadili buče, so vrhovi kar nekak stili nazaj proti zelenjavnim gredam. Posajene bodo v zgornjo gredo in iz tistih skupkov rasle po foliji, ki pride čez sam oves, ki ga bomo do takrat že pokosili in uporabili kot zastirko. Torej, ta greda pa služi kot neka dodatna greda in ko imamo kakšne viške ali pa kakšne želje po več zelenjavi, jih presadimo tu. Tako da tukaj so danes svoje mesto dobili in brokoli in cvetača. Par dni nazaj sem pa celo linijo usijal pastinaka. Pastinak je meni, Tjaši pa otročičko prerasel zelo k srcu letošnjo zimo in je ena taka skoraj malo pozabljena, prastara evropska zelenjava, ki se odlično skladišči in smo rekli, da vam letos je posejala mičken več. Ne samo tista dva kvadrata, ki smo jih videli čisto na začetku pri prvi vrsti gred. Dobila smo v test dva nova sistema dviganih gred, kjer ni lesenega okvirja, ampak je tkanina, ki se čedalje več uporablja. Tako bomo videla, kako se obnese zasaditev v takih gredah. Ma pa tole napolnila samo s kompostom, to pomeni 100% samo kompost. Tale leva je pa s kompost in nekaj 20% je dodan vermikulit. Opazila smo pri ostalih vrtnarjih in slišala, da se v tej mešanci zelenjava še boljše razvija in so pridelki večji, tako da bomo v to in to gredo zasadili isto zelenjavo, zelje, kolerabico in pa krompir. Imamo imeli eno res lepo primerjalno zasaditev, da vidimo in kako se obnaša v taki gredi in pa kaj je boljše polnilo. Tule noter je pa preostanek sadik, predvsem plodovke, paprika, jajčeci, čili in pa zelene, ki jih res ne sme dobiti mraz. In tukaj mi je res prijetno, ker so nad enim kubikom vode, ki je v tej cisterni, ta se čez dan segreje. In prek pa pride čez noč, pa tudi čez dan je kar koprena. In čez noč ta topla segreta voda oddaja toploto gor in se tukaj ustavi. In je pri rastlinah tam tudi okoli 10 stopinj, tudi v teh najhladnejših nočeh, ko je bilo. Tako da res čudovit sistem, predvsem za plodovke. Tiste sadike, ki smo jih recimo danes presadili, vse zelje, cvetače, pa brokoli in podobno, ker ni bilo več tu placa, smo imeli kar na tleh, na samih gredah. Tukaj pa tiste najbolj občutljive na sam mraz. Ta sistem bi priporočil res vsem, da si pripravijo v rastlinjaku tudi lepo na delovni površini. Je pa res, da rabimo malo večja vrata v sam rastlinjak. Tista mala, ozka vrata niso dovolj, zato mi da še kar strajamo pri takem sistemu vrat, da se tako malo diagonalno, malo grše odpirajo, ampak veliko bolj praktično. In to toplo vodo tudi koristimo za zalivanje vseh sadik in pa paradižnikov, ki rastejo že in so presajeni in že tudi zorijo. Tako da gremo pogledati. Prvi zreli paradajži. Že v začetku aprila. Za svoj rojsten dan, 7. aprila, sem v trgu prvega in ga probal in zelo dober za ta letni čas. Ni primerljiv s tistim, ki bo dozorel julija, ampak vseeno uspeli je to, kar sem si res dolgo želel. Sijan je bil že 27. decembra, tako da skoraj 3 mesece pa pol rabi paradižnik, da dozorijo plodovi.
in je kar položen po tleh, kar je malo nenavadno, ampak nujno pa je zaradi tega, ker še zmeri so hladne noči z minusi in ko je takole plitko po tleh, je lahko pokrito s kopreno. Vsa toplota, ki jo akumulirajo tudi cigli in pa sama tla, se pa lepo oddaja in lažje preživi paradižnik vse te mrze noči. Ampak ziher je ziher, ko je temperatura napovedana tam že 1-2, ne pod ničlo, ampak še nad ničlo, preklopimo noter radiator, 2 kW, da se ti hladni pritisk zraka malo omili. Tule na desno so pa klasični paradižniki, ki so bili sjani v začetku marca in bodo zapolnili ves preostali prostor v rastlinjaku. Vidimo pa, da so spodnji listi užgani. Včasih ponavljam, pa tisti moč, ko spremljate neke stvari, utrjujemo vedno znova in znova, se tudi sam na tistih večkah povedanih opečem. In tako so se opekli tudi listi tehle paradižnikov. Pri presajanju smo jih prestavili ven iz rastlinjaka na neposredno sonce in zalil sem jih na hitro s hladno vodo, pa pihal je severni veter. In takrat je te mlade liste, ne, take blede, nedolžne, pač ožgalo je, ampak rastlina se bo pomogla, ker vidimo, da naprej je rast zelo lepa, ampak nek šok je, ki ni idealen, ampak verjamem, da bo vse ok tudi pol. Tako da ja, rastlinjak v poletnem času je v prvi vrsti namenjen paradajzom, tudi tile bodo kmalo dobili oporo z vrvice in rastli in tukaj bo prava džungla že čez kakaj 2-3 mesece. In to je mali sadovnjakec. Da smo ga zasnovali, je trajal kar nekaj časa, pa kar dost posvetov, pa načrtov je šlo. Planiran je bil, da bi ga zasadili že lani, ampak ni šlo, smo ga letos marca. Držali smo se kar veliko nekih načel pa principov, še posebej to, ker je na moji desni je jug, na moji levi je sever, da so niže rastline, torej v tem predelu, južnem, če ali višje, pa na severnem. In pa tudi permakulturna načela v smislu, da tiste rastline, ki jih sproti redno pobiramo, tipa ribes, pa borovnice, so bližje nekih frekventnih poti, so bližje parkirišča v tem primeru. Rastline, ki jih pa imamo za spravilo, še posebej za ozimnico, kaki, hruške, jablane, pa bolj oddaljene od nekih frekventnih poti. Prva greda, ki je postavljena v liniji, so 4 sibirske borovnice, 1 kosmulja, rdeč in pa črn ribes in pa 1 ameriška borovnica. Naslednja, podobna greda, ampak malo daljša, je pa 9 šmarnih hrušic. To bodo viški, to vem, ampak to nam je stjaša tako ljub sadež, da ga svežega zelo veliko pojemo, bomo pa tudi konzervirali na različne načine. In klasična drevesa, tukaj na moji levi, čisto prvo je nešpla, zelo primerna za naše okolje, zimski sadež. In potem 3 bolj za sproti, breskev, marelica in pa sliva. In vse tiste 2 levi vrsti tam, smo rekli, vedno večje drevesa so. So pa 3 jablane, 3 hruške, 1 naši in pa 3 kaki. To je glavnina tega sadovnjaka. Imamo še par dreves izven, eno figo, neki trt, pride tudi še ena brajda samega kivija in pa povešava murva, ampak to je taka lepa strnjena celota samega sadovnjaka. Vrt obilja kar raste in raste in se širi, ampak ne sam tle na kmetiji, tudi tako na spletu, tudi ekipa je malo večja in včasih rečem zdaj že kaj v množini. Prej smo vedno mi dva s Tjašo, zdaj imamo pa tudi pomoč. Tjaša res ima dosti skrbi in brige za naraščaj, pa mama veliko pomaga, prijatelji in vsi, ki so zdaj pristopili k vrtu obilja, da je ta zgodba še naprej tukaj močna in da se še naprej tukaj lepo razvija in sem res hvaležen. Čeprav ta sprehod zgleda tako, da sam zdaj kažem, kaj vse je, pa kaj vse bo, ampak tle zadi je veliko truda, veliko več ljudi kot samo mene. Tako da hvala vsem za pomoč, hvala tudi tebi, da spremljaš Vrt obilja in na različne načine podpiraš naše delo in se veselimo letošnje sezone in vseh pridelkov, ki sledijo.